Cedevita Olimpija je uspešno stopila v redni del nove tekmovalne sezone v Admiral Bet Ligi ABA. Na obračunu prvega kola so izbranci glavnega trenerja Simoneja Pjančanija v domači dvorani z rezultatom 89-87 premagali Mego Mis. V tekmo so vstopili odločno in na parketu leteli že od samega začetka srečanja. V prvih 10 minutah so dosegli 31 točk in vodili za 10, na glavni odmor pa se bojo odnesli 20 točk prednosti. V drugem polčasu so tekmeci iz Beograda zaigrali bolj podjetno in se 2 minuti pred koncem srečanja približali na 3 točke zaostanka. Sledil je dramatičen zaključek tekme, za zmago pa je v zadnjih 17 sekundah z metom za 2 točki poskrbel Justin Kops. S tem je z 19 točkami postal tudi prvi strelec zeleno-oranžne ekipe. Strelsko razpoloženi so bili tudi kapetan Jaka Blažič in Karlo Matković s 14 točkami ter DJ Stewart in Sean Armand, ki sta k končnemu rezultatu vsak doprinesla po 10 točk. V ponedeljek zmaji že letijo v Izrael, kjer jih v torek čaka uvodno dejanje nove sezone rednega dela BKT Eurocupa. Pjančanijevim izbrancem bo nasproti stal Hapoel Tel Aviv.